Najlepša hvala za povabilo. V glavnem, časa imam brutalno malo in zelo rad govorim, tako da se bom kar lotil. V glavnem, kar se tiče samega naslova razglednice, se mi je zdel malo se mi je zdel hecen izraz, ker nekako vključuje, nima tega, kar ima angleški izraz postcard, ampak je razglednica. Ne? Se mi zdi malo hecno, če si predstavljamo kakršnokoli razglednico, sicer dosti krat se pojavljajo razne vedute, mesta, krajine in tako naprej, ampak razglednica naj bi bilo točno to, se slišimo, ne? Razglednica naj bi bilo to, kar ponuja razgled. Kar je v nekem smislu malo hecna stvar, ampak ok, naj bo to to. In verjetno razgled pa pomeni nekaj, kar nima upogleda v samo stvar. To pomeni, da razgled pomeni razgledati se, preleteti stvar, in brez kakršnega koli upogleda. No, točno to bom jaz danes nekako izvedel. Tako da želim zgolj preleteti neke določene teme. Zadnja leta sem plus minus v nekako med filozofijo in umetnostjo, tako da sem se odločil, da bi prav to dvoje mešal tudi z arhitekturo. Torej, tudi ne gre za to, da bi iskal neko trdo jedro ne umetnosti, ne arhitekture, ampak bolj nek pregled enih skupnih točk, enih dotikalnic oziroma nekih presečišč in enih skupnih tem, ki so tako v arhitekturi kot mogoče umetnosti. Kadar govorim umetnost, vedno imam v mislih vizualne umetnosti, to, kar bi bilo v angleščini art, ne gre za glasbo ali kakršnokoli literaturo in tako naprej. To nekako je bilo tudi moje branje tega naslova. Arhitektura ne toliko je, ni umetnost, ampak arhitektura ni enako umetnost. Okay, zanimiva se mi je zdela ta schema, ki jo postavi Rosalind Krauss, in sicer pravi, naslov je skulptura v razširjenem polju. Pravi, da v 60-ih letih je šlo za nek razkroj meje med meje skulpture. Skulptura več ni tisto telo, kiparsko telo, kot smo ga bili mogoče navajeni v klasični umetnosti, ampak počasi prehaja v arhitekturo, prehaja v landscape. Skulptura se nekako razblini. Ona zapiše tako: skulptura naj bi vstopila v kategorično nikogaršnjo deželo, postala je tisto, kar je bilo na stavbi ali pred stavbo, kar sploh ni bila stavba oziroma tisto, kar je bilo v pokrajini, ki ni bila pokrajina. In to mislim, da tudi prikazuje ta schema. Skulpturo imamo spodi in skulptura je na strani ta not landscape, not architecture. Se pravi, skulptura je ne arhitektura, in ne krajina. Torej, schema govori v nekem smislu prav to. Nejasnost meje med skulpturo in arhitekturo. Arhitektura ne nazadnje stopa nekako v prostor skulptura in skulptura v arhitekturo. Ampak kar je po mojem tukaj neka tiha predpostavka Krausove, je ta, ok, kiparstvo se je zgubilo mejo. Kaj pa arhitektura, kaj pa krajina? Kako lahko rečemo, ok, skulptura je to, kar ni krajina, to, kar ni arhitektura. Kaj pa, če tudi arhitektura nima te pozitivne definicije, kaj pa, če se tudi krajino, tako kot arhitekturo, ne da ukalupiti, torej pomeni, nimamo več točk, od katere bi se odrinili, to pomeni, nimamo več, počasi izgubljamo tudi koherentnost pojma skulpture. In to se mi zdi, nekako ena, mogoče ena slabša stran te scheme, sicer je bila zelo zanimiva in popisala marsikaj v
v 60-ih letih sploh, po mojem, zelo zgovorno govorila o nekih tendencah kiparstva, ampak mogoče se je res zavprašati prav točno to, zakaj iskati ločnico med arhitekturo in skulpturo in ali ni mogoče prav ta meja nerazločljivosti, to pomeni prav tista točka, kjer ne moramo ločiti skulpturo od arhitekture, tisti najbolj zanimiv del. Druga stvar, ponovno, če se navežem na schemo, je ta, da se mi ponovno je videti tako, da se Rosalind Krauss drži skulpture kot forme. Ona jemlje skulptura, ja, ampak nekako njeno sidro, njen tečaj, bi lahko rekli, okrog katerega se vrti, je neka misel skulpture kot forme, kot nekega objekta, zaradi tega lahko se zamakne v neko instalacijo, se lahko zamakne v krajino. Ampak jaz sam mislim, da ne računa na ta tih pojem skulpture kot forme, ampak ne misli skulpture kot procesa, ne misli skulpture kot nekega koncepta misli. Tako kot štartamo, da skulptura ni forma, ni neka oblika samo, ampak je koncept, je nek proces, kakršnokoli sodelovanje, potem nas mogoče pripelje zelo daleč drugam kot kakršnokoli polje te scheme. Tako bi lahko prišli nekako v besedo, v video, karkoli. Tako da bi rad bi tukaj poudaril dve stvari, ki se mi zdita zanimivi. Prvič, skulptura je vedno živ pojem, po mojem. Kaj hočem s tem reči? Da ni zamejen, ni enkraten, večen, enak. Drugič, da skulptura je vedno vzvratni pojem. Kaj hočem s tem reči? Da se vedno znova retroaktivno definira. To pomeni, če se danes premakne skulptura v instalacijo, rečemo, aha, to je že instalacija, skulptura je bilo klasično telo. Jutri, če bi se instalacija premaknila kakorkoli v neko virtualnost, bi mogoče celo zajeli instalacijo v skulpturo. To pomeni, da se vedno znova redefinira, vedno znova se premika pojem. To govorim prav zaradi tega, ker bi rad prišel do trditve nekako, da zabris meja med arhitekturo, skulpturo in krajino govori o reprezentaciji določene miselne zagate. Gre za nekakšno manifestacijo nekih konceptualnih ugotovitev in ne zgolj estetskih ali pa formalnih preferenc. Forma za moje pojme je vedno produkt neke misli oziroma produkt nekega pogleda oziroma produkt nekega diskurza, kakorkoli. In torej prehitro bi bilo definirati tudi arhitekturo, popolnoma enako, zgolj iz nekega formalnega stališča. In to so razglednice, v to se bom danes spustil nekako. Razglednice naj bi bile tiste vstopne točke v pogoje, jaz jih imenujem tukaj pogoji, v pogoje, ki nekako so določajo arhitekturo. Torej, hočem se odmakniti od te fiksne, trde materije arhitekture v smislu nekega formalnega objekta, ampak se zamakniti v njegove pogoje. In če tukaj kar preberem en odstavek, zdi se mi tako, arhitektura je lahko gradnja prostora ali objekta, kakorkoli, vendar vselej že razgrajenega prostora objekta. Prav tako imenovana razgrajenost je območje, ki se mi zdi najbolj plodno tako v teoriji kot praksi. Tako lahko ozremo arhitekturo, ki je najdejavnejša ravno skozi razgraditev. Razgrajenost pa ne gre brati zgolj v formalni smeri, ampak kot točke, kjer se grajeni prostor arhitekture dotakne lastnih pogojev, ko se v njih razgradi. Torej, razgrajenost ne v smislu razgrajenosti forme, ampak arhitektura mogoče najbolj govori natanko skozi pogoje v smislu nekega konteksta, možnosti, nekih posledic. Na drugi strani govori o uporabniku, okolju, času, družbi. In
prve dve točke sta po mojem kar že zelo prisotne tudi na, na tudi tako skozi Ljubljansko šolo arhitekture in mislim, da je dosti že govora, tako da se, bom bolj preletel vse skupaj, ampak arhitekturo vsekakor skozi vso zgodovino po mojem spremlja neko kiparstvo in slikarstvo. Zdaj, v modernizmu mislim, da je prišlo do nekega določenega razhoda, kjer bi lahko rekli z losom, da se je ornament odmaknil od arhitekture. Začelo se je govoriti o neki dosti bolj o konstrukcijski logiki, o očiščenosti prostora, o neki resnici v arhitekturi. In, ampak vseeno mogoče je ta prehitra trditev, ker tudi, ne nazadnje, tudi los, sicer v neki zelo grobi kritiki, ampak tudi los ne toliko, da bi samo kritiziral ornament, ampak govori tudi o tem, da je ornament že prisoten v materialu in tako naprej. To bi lahko rekli, da gre za predstavitev, predrugačenje ornamenta. Ornament čistega materiala bi naj to bil po losu. In tako nekako se mi zdi, da je tudi sodobna arhitektura, kljub temu, da se marsikdaj ponaša z neko izčiščenostjo, funkcionalnostjo, tudi konstrukcijsko logiko, daleč od tega, da ne bi vsebovala ornamenta. Samo ornament je po mojem predstavljen in predstavljen je na način razno raznih tabel. O tem sem že enkrat pisal, da arhitektura postaja oglaševalska tabla oziroma postaja nekakšen kiparski objekt. Mar se kdaj se sliši kakšnega zelo jeznega kiparja, ko govori, ja, ma arhitektura že stopa v naš prostor. Ne? In tukaj je po mojem videti en problem. Pa ne, da bi rad kritiziral eno ali drugo, vsi primeri so tukaj brez nekega mogoče moralnega naboja, ampak mislim, da gre za dvojni problem. Ne to, da bi tabla mogoče ali pa neko tako kiparsko delo, kiparska arhitektura reducirala, ne gre za to, da bi samo reducirala prostor in igrala zgolj na podobi, ampak tudi to, da se vedno vizualnost jemlja zgolj kot neko prekrivalo, mislim, da je narobe. Torej tudi obratna smer, da se sami vizualnosti ne da dovolj, da nima na sebi dovolj poudarka. To pomeni, da občutek je vedno ta, ne, da anoniman in serijsko izdelan prostor je vedno treba prekriti z ornamentom. Nikoli ne sme govoriti o tem, jaz sem anoniman in sem popolnoma običajen, ne vem. Ampak vedno se išče nek določen eksces. To pomeni, hkrati vedno iščemo neko kuliso, nek ovoj, neko pokrivalo te navadnosti, če damo navednice. In ta scenografija, scena ali pa neka kulisa vstopi avtomatično na mesto nekega osovraženega tujka, ki pa nima vrednosti. Čista arhitektura, prava arhitektura, nima kaj delati skupaj s to kuliso. In mislim, da je tudi to nek velik problem v arhitekturi. Torej, tukaj se odpira po mojem vprašanju prav točno to, zakaj se tako tesno držimo vsaj večino časa, nekega grajenega objekta, kjer bi bila dobrodošla čisto začasna vizualna kulisa, pa lahko je to neka minimalna intervencija. Mislim, da vsa ta smer kar lepo živi danes, kot smo slišali, mogoče malo manj v Sloveniji. In drugič, zakaj je nujno in potrebno neko prekrivanje anonimnega prostora. In to me napelje na to misel, da je danes ta razcep med arhitekturo čisto pravo in neko kuliso, nekim začasnim prostorom mogoče,
še toliko bolj viden. No? In da ta ornament je vedno čutiti kot, kot nek prilepljeni ornament. Nikoli se ga ne misli kot neki čisto arhitekturi lastnega, nekaj, kar more vsebovati misel že v osnovi. Jaz sem nekako računal na Apolonijo, zaradi tega sem dal primer čisto tak arhitekturni, še zmeri dovolj strok, ampak se mi je zdel novel eden redkih, ki vedno znova, mislim, da razmišlja na kulisa, pri njemu je kulisa in govori o kulisi, prekrivalo je prekrivalo in govori o tem. Torej, druga tema bi bila nek odnos, site specific sem dal naslov temu, nek odnos do prostora, razlitje arhitekture v prostor. In kar je dostikrat prisotno, je prav to, da se misli skulpturo, tudi danes, marsik je in marsik daj, kot okrasek in ornament arhitekturi. In prav to, mogoče ta site specific pojem govori o nekem, o neki drugi usmerjenosti. Prav v 60-ih in 70-ih letih je bil cel val nekih kiparskih del v Ameriki, kjer naj bi oživljale neko monotono, funkcionalno, modernistično arhitekturo. Ne. Temu tipu skulpture se počasi že reklo urban design. In saj specific pojem, mogoče najbolj znan prav skozi Richarda Serra, gre prav za neko uporno gesto, neko gesto, ki skuša vzpostaviti dialog z arhitekturo oziroma prostorom, ki govori o prostoru, v katerem je postavljeno, ki jo prostor dograjuje in sama skulptura govori in zareže v prostor. S tem, da pri seri ne gre toliko za neko ustrajanje na kontinuiteti, na poudarjanju prostora, olepševanju, ampak Serra je v nekaj smislu brutalno, no, zareže v prostor, zmoti kontinuiteto prostora, celo kontra, bi lahko rekli, neki zamisli prostora. In tudi taka skulptura vedno znova govori predvsem o lokaciji, na kateri se nahaja, in kakršnakoli prestavitev, taka skulptura seveda pomeni avtomatično uničenje. Ne? Tako da, zelo srečen in hkrati nesrečen primer je prav ta Tilted Arc od Serre, ki so ga 81. ga postavili, pa mislim, da po 8 letih tožarjenja na sodišču pač izrili ven. Danes je ena prečudovita stvar na tem mestu z rožami in vodnjakom. Malo hecna situacija. No. Ampak druga stvar, ki jo taka skulptura tudi implicira, je to, da od nekega odtujenega gledalca, če rečemo nekoga, ki gleda zgolj umetnino, zahteva, da smo telesno udeleženi uporabnik, če lahko tako rečem. Od gledalca, od neke zunanje pozicije, jaz, ki gledam delo, se hkrati moram udeležiti tega dela. In to je verjetno tudi najbolj zarezalo zaposlene tistega objekta. Torej, delo Serre je moč brati v luči nekakšnega udora, interrupcija oziroma zareze v obstoječi urbani prostor. Skulptura je predstavljala neke vrste dekonstrukcijo prejšnjega zveznega prostora. In če preskočim v neko usporednost in gledam to kopališče Size. Siza ima pa tukaj drugačno filozofijo, če lahko tako rečem. Gre za to, da to kopališče je umeščeno praktično je nevidno iz ceste, je neka minimalna intervencija, kjer so te betonske plošče samo
nekako izgrajene med že obstoječim skalovjem. Ampak ponovno bi lahko rekli, ne, da kljub temu, tudi če hoče prekriti, gre za skrbno izbrano lokacijo in za skrben dialog med lokacijo in delom. Ne. Torej, če je Siza nekdo, ki je skoraj ki se skrije v lokaciji, Sera predstavlja trn, zarezo. Ampak mislim, da ni toliko pomembno zdaj, ali govorimo za ali proti. Razgradnja arhitekture, tako kot kiparstva, bi pomenila prav to, da gre za vzpostavitev nekega tesnega dialoga z okolico. In če se spustim še v tretjo točko, raztopitev arhitekture v času. Heidegger v svojem značilnem slogu zapiše, prostori se odpirajo s tem, da so pripuščeni v človekovo prebivanje. Odprtje prostora pomeni rojstvo kraja sredi nevtralne prostorskosti in človekovo prebivanje je tu najtesneje povezano z gradnjo. Prebivanje je torej tisti proces, ki ustvari kraje iz anonimnega prostora. In arhitekturo bi bilo potem takem moč gledati nekako na način, arhitektura je zgostitev načina življenja, arhitektura je zgostitev prebivanja. In hecno je to, da je umetnost, velika večina umetnosti je do nedavnega, bi lahko rekel, imela prav tako neko, arhitektura se je vedno ukvarjala z uporabnikom, s temu, kar bi se danes reklo, participacijo, življenjem, s prebivanjem. Umetnost tudi, ampak na drugačen način. V nekem smislu je bila zelo, je imela status, je imela neko zunanjo pozicijo. Ampak najverjetneje s poudarkom od 90-ih let naprej, prav s participatorno umetnostjo, kot se temu danes reče, je postal gledalec oziroma uporabnik njen nek notrni člen, nek nujen člen. Praktično je uporabnik materialnost dela. Če ni uporabnika, pomeni, da ni niti umetniškega dela. Nimamo dela, kjer obstoji plus minus, ali imamo gledalca ali ne. Ampak, ukolikor ni gledalca oziroma ni uporabnika, ni dela. In to se mi zdi zanimivo prav v dveh, skozi dva primera bi rad govoril. O enem je že pisal Jože Barši in sicer delo Janje Žvegelj z naslovom Turist. Gre za neko manjše intimno delo, kjer je šla avtorica leta 96 v Tolmin in posnela kot turist, kot se spodobi za turista, je posnela en film. To pomeni 24-36 posnetku, razvila in rekla v tamkajšnji knjižnici, če lahko te fotografije razdelijo v različne knjige, vsako fotografijo v drugo knjigo. In delo je zanimivo, mogoče še najbolj iz tega vidika, da razcepi, razdvoji gledalca na dve vrsti. Imamo gledalca, ki vidi, odpre knjigo in slučajno nekdo naleti na fotografijo, ampak ne ve, da gre za skrbno načrtovano umetniško delo. In imamo nekoga, ki mu je mogoče Janja povedala, oziroma danes tudi vi, ki vejo za to umetniško delo, ampak ga ne bojo, oziroma ne bomo nikoli videli. In vprašanje je resnično to, kje se zdaj to delo nahaja? In vprašanje je tudi, kako se to delo širi. Zaradi tega se mi zdi zelo zanimiva Baršjeva opaska, kjer zapiše zelo natančno. Govorice o turistu povzročajo delo, obenem pa so tudi nosilec dela. So forma in vsebina v enem. Govorice so materialno dejstvo, ki nosijo spomin. To pomeni, delo se širi ravno skozi proces, skozi čas, skozi uporabnika, skozi pričo oziroma nekoga, ki o tem govori. Govorice torej postajajo samo delo. Delo skozi govorice živi.
In drugi primer, mogoče malo nenavaden za arhitekturo, je kompleks, sicer kompleks templju, zraven mesteca Ise na Japonskem, ampak gre za dva templja praktično, mi lahko rekli, dva glavna templja. Eden je Naiku iz 3. stoletja in drugi je Geku, nekoliko mlajši, 5. stoletje. Eden je posvečen, starejši je posvečen božanstvu sonca, mlajši kmetijstva, pridelkov, hrane in svile, kar je značilno tudi za tisto regijo. Ampak kar je zanimivo je to, da se Šinto religija ukvarja prav s tem, z neko povezavo preteklosti, sedanjostjo. In zaradi tega ima tudi ta tempelj eno zelo nenavadno filozofijo, da so ga vsakih 20 let se zgradi nov tempelj. In je tako, a se kaj vidi, spodnja slika, no. Tempelj je 20 let zgrajen na desni strani, recimo, in po 20 letih ga v celoti podrejo in prestavijo na levo stran. Pomeni, vsakih 20 let je na eni strani pač sestavljen tempelj, na drugi strani zgolj počiva. Ta fotografija je ujeta lih kadar gradijo enega. Pač pride, preden se prenese vse tiste svete objekte iz enega v drugega, nekaj časa stoji ta usporedno dva. Ne. Letos, oziroma ne, lani, je bila 61. iteracija. To pomeni 61. ponovitev starejšega templja. Naslednja bo leta 2033. In lih to se mi zdi zanimivo, da prav to kolobarjenje nekako, lih to kolobarjenje ohranja ritual vere. To pomeni delo, arhitekturno delo, kot pravi malo nenavadno, se ohranja prav skozi ta ritual gradnje in rušenja enega in istega objekta. In ponovno, če so Janjo ohranjale govorice, to delo ohranja vera. In če je Janjino delo praktično, njeno delo, če praktično so govorice, je tukaj, je ta arhitektura je obred. Ni da služi obredu, sama arhitektura je obred. Četrta tema, nisem imel nobenega bolj srečnega naslova kot ekonomija. Na meni smete zameriti. V glavnem, zanimivo se mi je zdelo ponovno dva zelo zgovorna primera skozi čas ekonomijo. Prvo arhitekturno delo je delo Biroja Lacaton Vazal. 96. leta dobijo naročilo za prenovo Vaškega trga. In zanimivo, kar je mogoče celo nekoliko subverzivno, je to, da ne razmišljate o nekem dizajnu, o neki prenovi, o nekem olepševanju okolice, ampak zgolj napišete navodila, kako naj se vzdržuje ta prostor, naj se ga redno čisti in tako naprej. To pomeni, da gre ta nekako v kontrasmer današnji navadi. Tukaj bom citiral zadnjo knjigo od Miloša Košca, definitivno najboljša. Ko en Lacaton in Jean-Philippe Vazal izrečeta svoj raje bi, da ne, postaneta skrajno nasilna. Seveda ne do prebivalcev in uporabnikov trga, ampak do liberalno-kapitalistične družbe izbire, s tem pa tudi do konvencionalne arhitekturne prakse, ki se tej družbi nekritično uklanja. Zelo lep stavek. Se vam splača kupiti knjigo. Drugi primer, nekoliko brutalen umetnik, Santiago Sierra. To ni Richard Sierra, Santiago Sierra. On ima pa večino, gre za to, da govori o največkrat je njegova tema prav to najeto delo, nekako izkoriščanje delavcev in tako naprej. Zmeri najame neke delavce, ki so večkrat iz nekega družbenega roba in ki so za minimalno plačilo pripravljeni opraviti absolutno neuporabna, ponižujoča in družbeno nepotrebna dela.
Prvo tako delo je naslov je 586 ur dela. Gre samo za betonsko klado, 4x4x4 metre, polna betonska klada in prebarvana črno in samo ta jeklen in dodan je samo ta jeklen napis, ki govori, toliko ur je bilo potrebnih za izgraditev tega objekta. Drugi spodnja slika, je 8 plačenih ljudi, ki sedijo v kartonskih škatlah, s tem, da jih obiskovalci razstave, mislim, jih niso videli, niso vedeli, da so postavljeni. V glavnem, 8 ljudi najame, 4 ure na dan, 50 dni sedijo v teh škatlah, plačilo, dnevno plačilo je, kar je vedno tudi navedeno, gre za 9 dolarjev. Tako da, tako delo nekako, kot, tako delo od biroja Lacaton Vazal, kot je neke vrste Bartlebyjevsko dejanje, pravi Miloš, što se mi zdi lep izraz. To pomeni dejanje, ki se raje ne ukloni diktatu liberalno-kapitalistične družbe. Medtem ko Sierra ma pa je mogoče, mogoče se približa tej isti temi iz druge strani. Prav to, on najbolj zareže v ekonomijo, prav s tem, da pokaže točno to, kar ona že dela, kar samo mogoče še brez neke moralne sodbe to prikaže. Ne? To pomeni, da prav s tem plačenim delom da videti nekako celotno verigo ljudi, ki so upleteni v določen proces. Torej, ponovno smo pri tem. Ne gre toliko za in proti ekonomskemu kontekstu, ampak oba primera govorita o enem samem pogoju. In še zadnja razglednica se mi je zdela zanimiva ta primerjava. Naslov je dispozitivnost. Bom prebral samo, kaj imam tukaj v mislih. Oziroma citiral, dispozitiv je v najširšem smislu tisto, kar ima zmožnost ujeti, usmerjati, določati, prestregati, oblikovati in nadzorovati in zagotavljati geste vedenja, mnenja in diskurza živih biti. Tako zapiše Agamben. To pomeni, dispozitiv je vse razen namaz na kruh, ampak ok. Potem vseeno gre en korak naprej in poveže dispozitiv z disciplinarno družbo. Dispozitivi v disciplinarni družbi preko niza praks in diskurzov, vednosti in vaj merijo na kreacijo ubogljivih, vendar svobodnih teles, ki sprejemajo svojo subjektno identiteto in svobodo v samem procesu svojega dispozitiv je torej neke vrste delovanje. Gre za neke vrste aparat, mehanizem, ki pa hkrati vključuje neko svobodno voljo oziroma nek užitek posameznika. Zaradi užitka se sami vključimo v nek določen dispozitiv. Peter Klepec zapiše tako, filozof, ne junak. Če je dispozitiv res stroj, potem je to nek živi stroj. Stroj, ki od nas nekaj zahteva, nekaj hoče, stroj, ki je aktiven. To pomeni, da gre za stroj, ki nas spodbuja k določeni dejavnosti ali nedejavnosti, k določeni misli, govorjenju in določenim praksam. In če se spomnimo tega enega med kronski primer dispozitiva, je prav to Foucaultovo pisanje o panoptičnih zaporih. Gre za to, da je Foucault ni raziskoval niti, v tistem času ni raziskoval zaporu, ampak bolnišnice, kjer so se ukvarjali, kako bi zgradili objekt, ki bi imel centralno točko popolnega nadzora, hkrati ločenost zaradi okužb in tako naprej, da so bolniki ločeni, da ne bi prišlo do okužb. Ne? To pomeni, da govorimo o nekem razcepu, neki absolutni odprtosti centralnemu očesu in popolni ločenosti posameznih celic.
Zgori imamo primer tega, ne, kjer imamo na sredini centralni stolp varnostnika, ki opazuje in tako zapornika, ki pa gleda lahko, ne vidi sosedov, to pomeni, ne more vzpostaviti nekega kontakta s sosednjima zapornika, ampak lahko gleda nasproti, lahko nadzoruje tudi on nasproti, tiste, ki so na drugi strani oboda. Ne. Gre zmeri za nekak, večinoma, no, gre za nekak krožni tloris. Foucault zapiše, če je Benthamov projekt vzbudil zanimanje, ga je vzbudil zato, ker je ponudil vsestransko uporabno formulo, formulo oblasti skozi transparentnost, podreditev z razsvetlitvijo. Izumil je tehnologijo oblasti, ki je zoblikovana tako, da je uspešno rešila problem nadziranja. Bentham sam je mislil in govoril, da je njegov optični sistem velik izum, ki omogoča preprosto in učinkovito izvajanje oblasti. In pravi to, če imamo človeka nekako na očeh, mu ne bo prišlo na misel, da bi karkoli storil narobe. In sam Bentham je govoril, da je panoptikon, da je Kolumbovo jajce. To je tisti rek, ko so Kolumbo očitali, da če on ne bi odkril, itak da bi nekdo drugi odkril Ameriko. In on je rekel, da... ker so ga razjezili, no, pri mizi je rekel, no, postavite jajce pokončno in obeden sve ni mogel postaviti tega jajca, on ga je samo malo potolku in postavil, je rekel, vidite, sila je enostavna, ampak nekdo je mogel to narediti nekako. In prav ta panoptikon je, kadar je izgrajen, je v nekem smislu sila enostaven, jasen in takoj razpre karte. Prav zaradi tega je šel nekako iz rok. Ogromno je bilo šol, raznih internatov, vojašnic, zapore, bolnišnice, kot smo rekli, z isto tlorisno strukturo. Dokler ni ratu splošna sramota, prav zaradi tega, ker vsakmu, ki je vstopil v tak objekt, je točno vedel, da je nadzorovan in kaj je primat takega tlorisa. Božovič se mi je zdelo zanimivo, ko zapiše, da ta centralna pozicija, to pomeni tega stolpa, ima Božje atribute. To pomeni, da prav ta točka nadzora je neka točka samorepresije. V zaporih se dogaja ta represija, ko vsak posameznik vrši sam nad sabo nek pritisk. Ampak ta pritisk lahko obstaja samo vkolikor gre za neko fikcijo, za fikcijo tega, da je neko Božje oko, da je tisti Big Brother, ki me konstantno, neprestano opazuje. Ne. Tisti trenutek zapiše, ko se nadzornik utelesi oziroma pokaže kjerkoli v panoptikonu, v očeh tistih, ki ga vidijo, za ta čas zgubi svojo navidezno vseprisotnost. Zakaj? Prav zaradi tega, ker vidijo, da jih ne opazuje. Kolikor ga ne vidijo, kolikor je v lanterni, nikoli ne vemo, kdaj ima na očeh prav točno nas. Ne. Nadzornik v tem primeru svojo navitezno vse prisotnost ohrani samo v očeh tistih, ki ga ne vidijo. Skratka, če hoče nadzornik doseči Božje atribute, to pomeni vse vidnost, vse prisotnost in vse vednost, mora ostati neviden oziroma zgolj nekakšen zabrisen madež v lanterni. In tukaj vidim jaz povezavo tega, te fantazme, nekdo me konstantno opazuje, neki je v stolpu, kar me opazuje, z Marininim performansom. Marinin performans, ta The Artist is Presence je tudi naslov 2010, kjer je Marina sedela na tanko 736,5 ure na enem od dveh stolu. Se je slika. Stražar, tisto oko, ki me gleda, je po mojem to Marinino oko. In ves čas sem se spraševal, zakaj je toliko govora o njej, blazna bolečina tega sedenja, neka muka, trpljenje, zakaj sedi toliko časa, čemu je vse to potrebno. Ne? In mislim, da gre prav za to, da jo izuzame, tako kot je bil Božji človek, tisti, ki je bil v panoptikonu, na to mesto nekako se postavlja Marina, s tem njenim trpljenjem in z neko neznanko, neko enigmo, zakaj ona vse to izvaja.
in toliko poudarka se govori o njenem trpljenju, ne pa o pomenu performansa, je najverjetneje prav zaradi tega, da jo postavi na neko pozicijo nad človeka in pripisati nek določen božji delec. Ne? In če je stražar moral ostati neviden, da bi ohranil fantazmatsko moč, mora Marina ostati tiho, ne tega brati narobe. Performans se mora odviti popolnoma brez dialoga. Torej, to pomeni, Marina je zgolj prisotnost, čista prisotnost, prisotnost, ki ne govori, prisotnost, ki samo odpre oči, zapre oči, se zazrevate, čisto mrtvo telo, bi lahko rekli. Neka nepremična prezenca. In zgolj kot to goji neko totalno fantazmo neke balkanske žene, ki je doživela neznosne muke in tukaj izre v nas, the artist is present, prosim. Umetnik je prisoten. Ne vemo, kaj je umetnik, ne vemo, kaj si misli, pitaj Boga, ampak je pa prisoten, ne? In se zazremo v njene srepe oči. Ne? In vsekakor je performance deloval. Performance je deloval. 750 tisoč gledalcev. In kot vemo, tudi šlo je za gledalce, ki očejo se poistovetijo z njo, pridejo nagi k njej, dokler jih ne varnostniki izvržejo van in tako naprej. Ampak odgovor je po mojem tudi ta, da ne gre samo za Marino, samo za neko njeno osebo, za kult osebnosti, ampak gre v celotnem dispozitivu. Sama je napisala, da bi rada bila v atriju, kar po mojem še celo jemlje moč performansu. Ampak hkrati imamo, če sedim tukaj, sigurno imam pritisk tisočerih oči in kamer na meni. To pomeni, da nekaj se mora avtomatično zgoditi, nekaj moram je zazreti. Pričakujem Marino, čakam ure in ure, da se lahko zazrem v njene oči, neke nepremične oči. In to je to, ne? Tako objekt je grajen na zgoljeni točki, na neki fantazmi pogleda, nadzora, in tako Marina na fantazmi umetnika, neki višji osebnosti. Oba primera sem dal prav zaradi tega, ker če je Foucault izbral panoptikon o tem, da, kot najboljši primer o tem, da je govoril o dispozitivu, mislim, da tukaj oba primera kažeta, da je vedno po mojem vsak vstop v arhitekturo je hkrati dispozitiv, je način mišljenja, je način obnašanja, način dialoga, način nekih razmerij. Še zadnje. Sem se boril za minute, ampak se mi je odšteva tle čas. Zdelo se mi je zanimivo, ta intervju Arhitektura govori, je Čeferinka rekla, Petra Čeferin, je rekla, da za neko arhitekturo oziroma za obrt ne bi potrebovali fakultete. To se mi je zdelo zanimivo, da neko arhitekturo kot obrt bi se lahko vedno izučili. Ampak vedno znova se ono ukvarja s tem vprašanjem, kaj je arhitektura, in zelo všeč se mi je zdelo lih to, da mogoče ni tako enostavnega odgovor na to vprašanje. In tukaj jaz tudi vidim neko možnost arhitekture. V glavnem mislim, da bom šel v neki podobni, njej podobni smeri, mogoče z malo drugačnimi besedami. V glavnem tukaj bi rače za zaključek bi rače omenil ta pojem diskonsens od Jacques Nansera. Diskonsens hočem navezati prav na arhitekturo, na pojem arhitekture, na pojem umetnosti in na neko njuno relacijo. Diskonsens pomeni, kar bi bilo, kar nek slab prevod bi verjetno bil nesoglasje. No. To pomeni razvoj nečesa nepričakovanega in neprepoznanega. Ne gre zgolj za stvar perspektive, prikazati nekaj iz druge strani, kot za rojstvo nečesa novega, modifikacijo in preobrazbo čutnosti, čutnega sveta. Diskonsens pomeni sopostavitev nečesa v antagonistično razmerje. Antagonistično razmerje pa moramo misliti izven nekemu, izven nasprotja. Ne gre za plus minus, ampak za
neko bolj radikalno drugost, gre za razmerje dvojega, ki pa ni zgolj nasprotje, ampak je razlika drugega reda med enim in drugim z velikom pisano. Ta drugi pa ni zvedljiv na eno. Tako lahko v prvi vrsti mislimo diskonsens kot produktivno razlikovanje, produktivni spor, ki ni zgolj reorganizacija relacij moči znotraj obstoječega reda, je aktivnost, ki zareže in pretrese celotno območje danega diskurza, kot tudi območje hierarhičnosti in identitet. Gre za vzpostavitev novih subjektov in heterogenih objektov v samo območje percepcije. Ok, to je šus v glavo. Diskonsens ni to, da bi pravilnemu postavili nasproti nepravilno, ampak poseže veliko globije. Gre za pretres in prerazporeditev same dualnosti. Kako bi rekel, ne gre za to, da dobremu sopostavimo slabo, ampak za to, da sedemo samo delitev med dobrim in slabim. Oziroma med pravilnim in nepravilnim. Gre vedno znova za zamknitev meje, za neke že vzpostavljene delitve. Torej, to sem želel prav zaradi tega vzpostaviti, mislim, poudariti, zaradi tega, ker se mi zdi, da ni toliko pomembno, če se vrnem nazaj na arhitektura, ni enako umetnost. Da arhitektura je oziroma ni umetnost, da ni toliko to pomembno. Pomembno je po mojem ustrajati prav na predpostavki oziroma postavki, da arhitektura ni enaka umetnosti. Torej, lahko bi se celo še malo zamaknilo vprašanje, ali je arhitektura sploh enaka arhitekturi? Oziroma, ali je umetnost enaka umetnosti? Ali ne bi bilo to neko skladje arhitekture je enaka arhitekturi, oziroma umetnosti umetnosti, točno to, da bi se sedlo samo stroko, oziroma živost tega pojma. Torej, ne bi ravno ta stroga definicija zatrla živost in spremenjajoči karakter tako arhitekture kot umetnosti in jo privezala na neko vsebino. Torej, vedno novemu iskanju definicije arhitekture in umetnosti ne botruje toliko trdo jedro, ki ga definicija določa, recimo arhitektura je grajenje prostora, kot pa ves tisti del definicije, ki se izmakne. Izreči oziroma postaviti definicijo arhitekture pomeni, da nam vedno znova nekaj spodleti, nekaj izostane, nekaj ostane zunaj in prav ta zunaj, prav ta, to, kar ne moramo zapopasti v nekem smislu, je tisto gonilo, ki vedno znova sili k redefiniranju. Tako, bom rekel, arhitektura kot umetnosti. S tem nočem trditi, da je popolnoma nesmiselno iskati definicijo tako arhitekture kot umetnosti, ravno nasprotno. Raznolikost definiran obrača pojem arhitekture in umetnosti lih na glavo. Ustvarja nekakšno notranjo neenakost in živost pojma. In upam, da so te razglednice prav, meril sem nekako prav na to, da ne gre za nek konsens, arhitektura je točno to ali pa je nekaj drugega, ampak prav za to razgraditev, da vedno spreminja lokacijo, vedno misli nekaj drugega, skozi neko drugačno optiko in vedno se seda neko razmerje vsebine. Skozi to optiko je morda govor o univerzalnih principih arhitekture, večnih temeljih stroke, vse le že zgrešeno, a vendar nujno potrebno. Le tako se lahko arhitektura vedno znova nekako izmakne, In deluje ravno skozi to spodletelost univerzalnih principov. Hvala.